Wow! To je pa super! Rad bi se zahvalil staršem, prijateljem in vsem, ki so glasovali za me. Vidim, da si tako zelo mlada, da ne veš, da imajo psi luleke, ne luliko. Tako da to žal ne bo šlo, kar si predlagala. Glede na to, da sem moški, ne, bi bilo malo čudno, če bi imel luleke rad, ne. Tako da jaz mislim, da je kar prav, da imam rad luleke, ne. Ja, ker hočem prodati maske z okusom lulike. Sem Peter. Lana, brez zamere, ampak tako star še pa nisem, da ne bi znal med lulanjem zadeti školjke, ampak da bi se po bedri poscal, ne. To bo še moglo pa kakih 30 let počakati. Ajde. Simon Zorko, ti mene mal precenjuješ, ha? Pri svojih 46 letih, kako se ne jaz tako fejs zvijem, da bi mi to ratalo. A si ti mal nor? Razen če hočeš, da si hrbtenico zlomim, pizda, pa v bolnici končam. Stari moj, ne moreš ti od mene pričakovati, da mi jaz pri svojih letih pa pri svoji gibčnosti sposoben to narediti. Stari moj, jaz te bom moral razočarati in ti reči, da to ne morem. Lahko pa ti probaš, pa mi pošleš dokaz, če ti je ratalo. Pa bom pa videl, če lahko tudi jaz pizdam, ampak jaz mislim, da se ne more človek tako fejs zvit, le to može biti res že dober akrobatno. Stari moj, kaj če bi ti to raje rekel kakemu svojemu sošolcu? Bi bilo veliko boljše. Ajde, drži se. Ej, a veš, da tudi jaz razmišljam, kako si drznem uporabiti besedo, kot je lulika, in to na TikToku. Si predstavljaš to? Kako je to ena grozna in strašna beseda, da te kar ustraši. A veš ono, da se sretno oči znajdeš nekje od zunaj sama, pa reče en lulika. Veš ono, ful, se ustrašiš, ne? A pa da spiš, pa gre nad tavo nekdo, pa reče lulika. Ono, ful, se ustrašiš. Tako da ja, res je to ena taka grozna beseda in razmišljam, da je tudi mene malo strah, ne. Lulika. Veš, tako da. Ja, imaš prav. Tako da bom pazil, obljubim. Sam, čakaj malo, stari, zdaj, ne. Zdaj v bistvu si jezen, ker se mi skozi sam sanja o lulikah, budiš me pa spat. Zdaj, če bom šel spat, bom spet sam lulike sanja, pa boš spet jezen. Tako da tole najbolj ne gre skupaj. Tako da daj mi kak drug na svet, jebem ti. Ej, reče se lulika, ne pizda. Petletniki so gor, come on! Folk na TikToku prav tekmuje, kdo bo napisal bolj blesav komentar, ne. Ej, svaka ti čast, v bistvu si me res nasmejal, ne. Malo, nehaj me žaliti, pizda. Fejs sem prizadet, fejs! Hvala ti za ta naziv in hvala za tale čudovit kipec, ki sem ga prejel kot nagrado za ta naziv. Rad bi se zahvalil vsem na TikToku, vsem, ki me poznajo, Bogu, staršema, ki sta me naredila. Skratka, res mi veliko pomeni in ta posebna nagrada bo na posebnem mestu v mojem stanovanju. Še enkrat hvala vsem in čestitke tudi vsem, ki so bili nominirani. Glede na to, koliko butaste komentarje imaš že nekaj časa na mojem TikToku, se mi to ne zdi dobra ideja, ker če bi se rodil otrok, ki bi bil po tebi,
bi bili sami problemi z njim, tako da, dajmo to spustiti. Čak. Najprej me zmerjaš, da sem peder, pol bi me rad pa nagega videl. Tle pa neki ne gre skupi. Jup, na drogah, ki se jim reče dobra volja, neki, kar ti in še mnogi otroci današnjega časa žal nimate. Ajde. Ja, imam eno hudo bolezen, ki se ji reče glavobol od tebi in podobnih otrok, ki se ne znate več nasmejati in ste zgubili smisel za humor. Huda in zajebana bolezen. Oh, fuck. V komentar od spodi napište, kaj si mislite, da sem ali da nisem. Špela, pa Tadej, prita sem, en tu govori, da mi morata telefon vzeti, da morajo otrovat staršem telefon vzeti. Špela, dej, pridi sem, no. Čak, kaj pa delam jaz? Se sploh nijam otrok, fuck. Kdo mi bo telefon vzel? Puh, mi boš ti telefon vzel? Na, izvoli, izvoli telefon, na, vzami telefon istoko, na, vzami telefon, da ne bo bedari delo istok, na, vzami telefon, tu, vzami telefon, no, na, vzami telefon. Pizda, noče ga niti on vzet, stari meno ben noče telefona vzet, vzamte mi telefon, fuck. Anže Pušnik, si predstavljaš, da pridejo k tebi domov moji odvetniki in stopijo do tvojih staršev in rečejo, da si javno napisal, da je znana medijska osebnost Iztok Gartner na drogah in da ti odvetniki dokažejo, da je to meni škodilo, da sem zaradi tega recimo zgubil vdajo in še marsikaj drugega, ker si ti v meni širil grde laži in da potem tvoji starši plačajo ful kazni pri zasebni odškodninski tožbi za klevetanje in laži. Si predstavljaš to, Anže Pušnik? Kaj bi se zgodilo, če bi nekdo naredil ob takih bedastih stvarih? Veš, kaj je problem? Da vedno te pike štejem, ko ne morem zaspati, ne? Tako so včasih rekli otrokom, naj ovčke štejejo, ne? In potem vedno zaspim nekje pri 57, 58, 59 pik. Zdaj pa ne vem, ali imam samo 59 pik v glavi, ali pač bi naštel še več, če ne bi zaspal, ne? Tako da ti ne morem odgovoriti na to vprašanje. Lahko da imaš prav, lahko pa da ne, Bog ve. Zanimivo vprašanje. Veš, kaj ti bom rekel? Da glede tega ni pravilne. Se pravi, lahko ima suha ženska tudi veliko in mesnato, ne? Močnejša ženska, pa tudi majhno in osko, ne. Tako da, če me že prašaš, ne, ni pravil glede tega. Tako da, evo, to je to, vse je mogoče. Stari moj, ideja sicer ni slaba, ampak dej ti men povej, kako boš ti dobo in naredil te maske, ne. To mene bolj skrbi, to ti meni javi, predno jaz kupim, ne. Okej? Okay? In to mi reče nekdo, ki ima vzdevek Marš Pederu.